In še racionalizacija ministrstev, struktura, slišali smo, vsebinska razprava še bo tekla, mene zanima na vašem tako imenovanem super resorju, ste vi že naredili kakšno schemo, kako bo, koliko ljudi nameravate zreducirati, kam bodo ti ljudje šli, brez katerih uradov, služb lahko vaše ministrstvo funkcionira? Ne gre toliko za to, brez katerih uradov lahko ministrstvo funkcionira, kot za to, da lahko mnoge urade, mnoge službe, mnoga dela združimo. V treh ministrstvih so bili tri oddelki, recimo za črpanje evropskih sredstev, so tri finančne službe, tri pravne službe, tri službe za stike z javnostmi in tako naprej. Veliko se lahko tudi te službe naučijo druga od druge. Na nekaterih področjih je recimo črpanje evropskih sredstev teklo krasno, ki je drugi je slabše. Racionalizacija, kot ste pa slišali od gospoda Šuštaršiča, pa čaka celotno javno upravo, tudi moje ministrstvo. Boste razumeli, jaz sem dve tretjini tega ministrstva prevzel pred tremi dnevi, tako da načrte za to bomo pripravili skladu za roki, ki jih je naložila vlada oziroma zakon o vladi.